Mislim, da ste bili tudi priča današnji občinski seji. Pač želje nekaterih je, da pač odidem. Povod za to so bili zapleti okoli obvozne ceste, ki jo je občina poleti uredila med gradnjo kanalizacije skozi Dolenjo Staro vas. Obvoz je postal jabolko spora med vaščani okoliških vasi in prebivalci Starega sejmišča. Slednji so zavrnili prvoten predlog prvih, da bi ga začasno speljali od križišča za Vočkovo vas do Starega sejmišča. S tem bi se še več prometa prelilo skozi bivalno naselje s cono 30, so opozarjali. Praha je veliko, vse to se vidi, kako imajo, kakšne vrtovi so, ne? Kompromis med civilnima iniciativama je bil ureditev obvoza od križišča za Vočkovo vas do tako imenovanega Bokca in Vidotovega kozovca. To je bil tudi sklep občinskega sveta, a so mnogi vozniki še naprej vozili skozi naselje, so opozarjali stanovalci. Zato so zbrali več kot 100 podpisov z zahtevama, da se poskrbi za dosledno upoštevanje obvoza ter da se promet tam umiri z ležečimi policaji. Delavci EDŠ-ja so tako postavili fizične ovire. Občinska cesta seveda se je v popolnosti zaprla, kar je bilo v nasprotju s sklepom, ki smo ga sprejeli na občini Šentjernej. Ta ukaz je prišel s strani občinske uprave. Direktor občinske uprave je ukazal, ampak on tudi vse druge zapore dela. Sklepi občinskega sveta se morajo spoštovati v celoti. Le tam pa ni bilo niti za eno besedo omenjena in zapisana zapora ceste okoli Goloba proti Semišču, kako rečemo. Odločbo za to dejanje je sprejela sama občinska uprava z njegovim direktorjem na čelu po pritisku civilne iniciative Semiščanov. Vaščane okoliških vasi, pojasnjuje župan, je poteza občine tako vznejevoljila, da je prišlo do vandalizma. Odstranili so tudi betonske ovire. Odtlej je odsek odprt. Nikakršna revolucija se ni zgodila, ko smo se zbrali na barikadi. Prišlo je do tega spontano. Kdo je odstranil, se ne ve. Prisoten nisem bil. Župan, kot pravi, stoji za svojo odločitvijo. Če te od zunaj napadajo, to nekako zdržiš. Če te pa tisti napadajo, ko so te prepričevali, pa da gremo v skupen projekt, je pa nema smisla ustrajati. V Šentjerneju bodo tako v mesecu do dveh po njegovem odstopu, ki bo uradno veljal od 19. decembra, nadomestne županske volitve.